Pozdravljeni! Prav malo je potrebno, da popoln dan inženirja Formule 1 je obrnjen na glavo. Dovolj je, da veter zapiha s prave strani, pripelje nad progo črne dežne oblake in ko začnejo padati prve kaplje, se začne vse znova. Danes si bomo pogledali, kaj vse je treba spremeniti, da se pripravi bolid za mokro progo. Navijači in navdušenci imamo seveda radi deževne dirke. Mnogo je nepredvidenih dogodkov, razmerja moči se rahlo spremenijo in seveda sledijo ponavadi napete in razburljive dirke. A mnogi izmed nas si ne predstavljamo, kaj vse se mora spremeniti na bolidu, da je primeren za dirkanje na mokri progi. In prva zadeva, katero spremenijo, je vezana na pogonski sklop in na zavore. Stvari pripravijo že vnaprej, zamenjajo tiste programe, kako se z dodajanjem plina in stopalko na zavor spremeni prenos moči na podlago. Namreč mehanski oprem je bistveno manjši, zato gledajo na pogonskem sklopu, da je dodajanje moči čim bolj linearno, vzamejo kakšno konjsko moč tam na vrhu, podobno zavorami, zdaljšajo hod stopalke, naredijo vse malce bolj nežno in kar je tudi seveda samo po sebi umevno, spremenijo tiste hladilne reže. S tem, ko dežuje in je voda na progi, je tudi hlajenje zavor drugačno. Voda je čisto bolj učinkovita, kar bomo videli tudi v nadaljevanju in zato je potrebno manjše hladilne reže. A to je vse pripravljeno vnaprej in ne posveča kake velike težave inženirjem Formule 1. Druga stvar, katero mi vsi navdušenci opazimo, je menjava tipa pneumatik. Iz onih gladkih slik gremo na one z profilom in imamo dva različna tipa, intermediate ter full wet. Pirelli nam je dal zanimive podatke, sicer pravi, da tiste intermediate so sposobne pri 300 km na uro za vsako pneumatiko izriniti 30 litrov vode, one full wet pa 80 litrov vode, seveda vsako sekundo. In seveda, tu se pojavi že prvo vprašanje z moje strani. Kako je to možno, da za vsako pneumatiko, če dobro vemo, da one spredaj so široke 305 mm, one zadaj 405, a vzamem kot povprečje, verjamem Pirellijo. In da bi razumeli, zakaj je to tako pomembno, moramo razumeti, kaj pomeni ta pojav imenovan aquaplaning. To je, ko je ta vodni stolpec, ki se ustvari med pneumatiko in podlago asfaltem, tako visok, da v bistvu preuzdigne cel bolid. Namreč, voda se zbira na asfaltu in treba jo je odriniti stran, kajti stik s podlago je bistven, kajti bolid lahko ima kolikor hočete aerodinamičnega oprijema, če pneumatika ne v stiku z asfaltom, bo bore malo pomagalo. In seveda vidimo na skicah, kako to izgleda, a treba se zamisliti, kako visok stolpec sploh so sposobne te pneumatike izriniti. Podobno kot v srednji šoli sem se malce zadal nalogo, da izračunam, kaj to pomeni. Vemo, da v obeh primerih imamo 30 in 80 litrov, katere moramo enostavno pomnožiti 4 za 4 pneumatike. Tako lahko predpostavljamo, da intermediate pneumatike izrinijo 120 litrov na sekundo, one wet pa 320 litrov na sekundo, vsaj tako pravi Pirelli. Pri hitrosti 300 km na uro. 300 km na uro sem pretvoril 83,333 metra na sekundo. Ker izrivamo vodo količinsko v sekundi, je prav, da tudi končna hitrost bolida je dana v sekundi. In ker imamo dano širino pneumatik, lahko izračunamo, kakaj je tista stična površina, ki jo doseže praktično pri 300 km na uro oziroma 83,333 metrih na sekundo. Širina kompletnega seta pneumatik je sešteta 1420 mm. In seveda, če to pomnožim s tisto hitrostjo pretvoreno v meter na sekundo, vidim, da v eni sekundi je celotna površina, katero zauzame pneumatika, 118,33 kvadratnega metra.
ker vemo, da tiste intermediate nam izrinejo 120 litrov na sekunde, tiste full wet pa 320, je kar enostavno izračunati, da vsako sekundo je pod vsako pneumatiko Formule 1 pri intermediate milimeter vode, katerega lahko izrine, pri onih full wet pa 2,7 mm. In da si bomo bolje predstavljali, kaj pomeni to 2,7 mm, imamo tu lep primer. In seveda, mnogi izmed vas boste malce čudno pogledali, kaj ti te kanali v profilu so bistveno globlji. A treba je razumeti, da voda mora biti izrinjena iz cele površine v ta kanal in potem spuščena nazaj za bolid, kaj ti tisti del, kateri je v stiku z asfaltom, mora biti brez kanala, drugače nimamo mehanskega oprijema. In seveda, ker sem pri zavorah omenil hlajenje, moramo to upoštevati tudi pri pneumatikah. Pneumatike delujejo tudi na točno določenem temperaturnem območju in če jih hladi voda, morajo biti bistveno mehkejše, zato da delajo na nižjem temperaturnem območju. In tudi zato, ko se začne proga malce sušiti, boste videli, da te dobesedno razpadajo, ker se pregrevajo. In seveda, aquaplaning ni mogoč samo pod pneumatikami, ampak tudi pod dnom bolida. Tu se zbira voda, ki ga odstranjujejo pneumatike, ti zračni vrtinci tudi delujejo, tudi če dežuje in možno je, da se šasija dvigne na sredini. In na sredini nimamo nobenega elementa, ki bi enostavno pomagal to vodo spraviti proč. Zaradi tega inženirji dvignejo šasijo. No, dvignejo jo že s tem, ko dajo pneumatike, kajti te imajo malce večji premer. Tiste intermediate za 5 mm, tiste wet za 10 mm. Kot zanimivost, zato tudi vse meritve so opravljene z onimi pneumatikami za suho progo. In seveda, ta dvig šasije je zelo pomemben, ker ti s tem se poruši ogromno aerodinamičnega oprijema. Ravno dno se dvigne, difuzor se dvigne in sta oba zato manj učinkovita. Zato boste videli, da se pojavljajo na aerodinamičnih profilih, naprimer gorneva zakrilca, koti se povečajo in tako naprej. In treba je tudi spremeniti nastavitve celega podvozja. In tu prihaja do mnogo napak, ki jo marsikdo razlaga. Namreč, ločiti moramo nastavitev celega podvozja na nastavitve vzmeti in nastavitve blaživcev. Kajti, ukolikor damo mehkejše vzmeti, bi to pomenilo, da pri aerodinamičnem oprijemu, ko se bi ta ustvaril pri določeni hitrosti nad 120 km na uro, bi bolid enostavno stisnilo k tlom, a če ga stisni k tlom, v bistvu nismo razumeli dosti, kajti zmanjšali bomo ono razdaljo in prišlo bo do aquaplaninga. Zato ponavadi inženirji pustijo vzmeti take kot za nasuhi progi. Dajo pa mehkejše blaživce, zato da se bolid obnaša malce bolj nežno, bolj linearno, ni tako grob. In to je treba upoštevati. In seveda manjka še tisti zadnji element, to je voznik. Poznamo talentirane voznike skozi celotno zgodovino motošporta, ki so prav v dežnih razmerih pokazali svojo virtuoznost. Pa ne govorim samo o Ayrtonu Senni ali Michaelu Schumacherju. Znano je, da naprimer Jean Alesi v teh umestnih pogojih je bil enkraten. Prvi regermajster Rudolf Caracciola, a ne smemo pozabiti naprimer tudi na Petra Rodrigueza. Tistega Rodrigueza, po katerem je imenovano po njem in njegovem bratu dirkališče za veliko nagrado Mehike. In seveda, sedaj sem samo orisal dva ekstrema med suho in mokro progo. Vmes imamo še ogromno stanj, kjer mora biti inženir sposoben zadeti tisto pravo nastavitev, da bo bolid še ostal na progi, a zvozil ovinke in ravnine čim hitreje. Toliko na hitro o tistih spremembah, ki so potrebne na bolidu Formule 1, ko začne deževati. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.